vsako leto, oziroma vsako sezono, malo pokvarim prvi sezonski aplavz s tem, ampak imam pa eno lepo nalogo. In sicer napovedujem podelitev 29. dnevnikove nagrade, ki jo že pač 29 let zapored podeljuje Hiša medijskih vsebin z enakim naslovom. Zdaj pa z velikim veseljem vabim na oder predsednico komisije, ki je o tej nagradi za leto 2016 odločala, to je gospa Ingrid Mager. Spoštovana gospa direktorica, spoštovani člani ansambla, drage dame, gospodje. Čas je torej, da razglasim letošnjega nagrajenca. Dnevnikov nagrado za izjemne umetniške dosežke v gledališki sezoni 2015-2016 gre v roke dramski igralki, članici ansambla Mestnega gledališča Ljubljanskega, Jani Zupančič. Za vlogo Maše Kos v predstavi Tri zime ter za Ano v predstavi Pogovori na štiri oči. Drugič dnevnikovo nagrado. Prvič je dobila leta 2010. Jana Zupančič je v izvrstni ustvarjalni formi. Kot gruah v predstavi Dansine je izrisala karakter zagonetne in neuklonljive dame, Lady Macbeth, ki posega v moški svet moči tako, da ga obrača sebi v prid. Kot mama in žena Maša Kos v drami Tri zime, bolj kot z besedami minimalistično gradi svoj tragični lik skozi mimiko in gestikulacijo, v čemer je prepričljivo prepričljiva. Kot Ana v Pogovorih na štiri oči pa nas popelje v boj z identitetami, kar sicer neizogibno pelje v katastrofo. Tri psihološko izjemno zagonetne vloge je Jana Zupančič oblikovala z globoko senzibilnostjo, ki je možna le s profesionalno in siceršno osebnostno zrelostjo. Thank you.